Pozdravljeni! Ti dnevi so izjemno pomembni. Ne samo, da imamo gospo Natašo in Anžeta v bitki za predsednika, imamo Lunin mrk, ki bo nekaj odnesel, če bomo to hoteli pustiti stran. Danes sem se lotila ene izmed zelo, zelo resnih tem, namreč vpogled v akaške zapise tako enega kot drugega kandidata. Da se vam za začetek predstavim, sicer tle držim nihalo, ki mi pomaga, da lažje odčitam v akaške zapise. Z vami sem Aleksandra Winkler-Drole, karmična diagnostičarka, regresoterapeutka, učiteljica akaških zapisov, mama, ljubiteljica ene luštne mucke, ki mi tle misel nagajati, mi ne da miru. Za mano so 3 knjige, ki so v bistvu že skoraj da razprodane, in najnovejša, ki je nadaljevanje osnove dušne matrice z vpogledom v akaške zapise. Tale bo pa nadaljevanje, mišljena je za moje tečajnike, za vse sedanje in obstoječe. Zdajle pa k eni zelo, zelo resni temi, še nekaj, da vam povem, v decembru bom šinkavala to knjigo za vse tiste moje pridne, zveste, potrpežljive kupce. Sem rekla, da bo današnja tema zelo, zelo resna. Namreč pripravila sem 2 kandidata. Imamo Lunin mrk v biku, oba 2 kandidata, pa naj si bo to pravnica Nataša Pirc Musar in dr. Anže Logar, ki je že politik, sta rojena v astrološkem znamenju bika. Ampak še kako sta si različna. Bi rekel človek, biki so isti, kozorogi so isti. Mene je vedno to motilo pri astrologiji, da so kar klasificirali in dajali ljudi. Tukaj, ko gledam skozi akaške zapise, pa odčitam dušno skupino, ki jo natančno, to mi je mucka nagaja, ki jo natančno opisujem v tej knjigi. Se pravi, dušne skupine se delijo na 3 dele. Tako da eden izmed naših kandidatov, čeprav sta oba v astrološkem znamenju bika, zvezdna duša, drugi pa klasična zemeljska duša. No, klasična je zato, ker je to nekje normativ za živeče. Na zemlji največ ljudi je zemeljskih duš. Zdaj, kateri bo zmagal, katerega bo Lunin mrk odnesel, enega odnese, en je zmagovalec, 2 ne morata biti, to je dejstvo. Se pravi, nekdo se čuti kot zmagovalca, nekdo pa kot poraženca. V nadaljevanju bom povedala tudi o zmagi in kako zmagati, kaj zmaga, katere komponente osebnosti oziroma volivcev vodijo do tega, da eden izmed njiju zmaga. Kaj bo odtehtalo, kaj bo odnesel Lunin mrk. Medtem ko ste pomembni vi, mi, navadni ljudje, gledalci, spremljevalci naših, bi se reklo, naših 2 kandidatov, pa je pomembno za vas, da v teh dneh, ker Lunin mrk v biku ima še vpliv kasneje, da spremljate sebe, kaj želite, da odide. Namreč mrk predstavlja, da bi mrknilo zavedno. Nekaj negativnega v nas, da bi mrknilo. Listje odpada z drevesa zato, da ustvari zemljo, da se transformira, plodno zemljo. Spomladi bo novo pognalo. Se pravi, mi moramo nekaj odstraniti, oddati, in kaj simbolizira ta mrk? Simbolizira, da bi šlo stran vse, kar je negativno, kar poznamo v astrološkem znamenju bika. Se pravi, biki so taki, no, vse tisto ta slabo. Jaz nisem astrolog, poiščite to v kakšnem astrološkem. Zdajle v nadaljevanju pa zelo dobro poslušajte. Opisala bom oba 2 kandidata, tako Anžeta Logarja, dr. Anže Logar in Natašo Pirc Musar. Namreč to sta predstavnika 2 različnih skupin, čeprav sta oba rojena v astrološkem znamenju bika, se pravi v znamenju, ko je bilo sonce v biku. Preden poslušate dalje, ne pozabite še eno stvar.
no, da mi lahko zaupate. Veliko prognoz, veliko svojih uvidov sem v razne časopise oddala. Zadnjih nekaj let sem zelo aktivna. Zakaj sem zelo aktivna? Zato, ker so mi zrasli otroci in zdaj mi nagaja samo še ta lepa mačka. Se pravi, poleg tega, da sem karmična diagnostičarka, učiteljica akaških zapisov, regresoterapevka, sem tudi velika ljubiteljica telih čudovitih biti, ki nekako čutijo ta entuziazem tega mrka in neki hočijo, neki pričakujejo. Nekaj sem vam hotela povedati. Zelo pomembno je, da ne pozabite naročiti osebno karmično prognozo, osebno zase, ki vam jo lahko izdelam v omejenih količinah. Namreč, že zdaj kliknite na link osebna karmična prognoza, poiščite tam obrazec, upišite ime, priimek, datum z uro in krajem rojstva, zato da boste v vrsti, seveda velja z avansom. To je pomembno, zato ker bom samo za vas prognosticirala obdobje, ki je pred vami 6 mesecev. Obdobje od najdaljše noči do najdaljšega dneva. Začne se 21. decembra. Ampak jaz bom takrat 21. decembra že ukinila to ponudbo, ker več kot toliko število kandidatov ne zmorem, namreč sem one man band, pridem, odšpilam in naredim. Sem jaz, nimam zaposlenih, nimam tajnic, imam ekipo, ki mi pomaga, ekipa računalničarjev. No, zdaj hočem povedati, osebna karmična prognoza, to je ena stvar. Zdaj pa bomo prognosticirali, oziroma ne glih prognosticirali, ker to delam za širše dobro. Ni to, da bi opisovala klienta, kaj se bo ali pa kaj se je z njimi zgodilo. Absolutno nisem vedeževalka, absolutno gledam v akaške zapise, kjer je tudi volja ljudstva. O karmi Slovenije, o karmi, kakšno karmo imamo v Sloveniji, kaj je pri nas na testiranju, kaj je plus, kaj je minus, pišem v tej knjigi, ki jo lahko naročite pri meni na spletni strani. Zdaj pa gremo k našim dvem ljubim kandidatom. Pa poglejmo najprej, kaj je značilno za zemeljsko dušo, v kateri bomo prepoznali, zdaj pa hočem vašo intuicijo, ali ste prepoznali, kateri od teh dveh, dr. Anže Logar, Nataša Pirc-Musar, je klasičen predstavnik zemeljske dušne skupine. Naj povem, za tiste, ki še nimate moje knjige, hitro v knjigarno, založba Ara, Misterij, Primus, se pravi tudi na spletu, jo dobite, tlele dobite zelo natančen opis, kakšne prednosti in kakšne pomanjkljivosti, polaritete spremljajo zemeljsko dušo. To tematiko sem pripeljala edina v Evropo in absolutno je neštetokrat boljša od klasične astrologije, pa ne mislim tlele kritizirati nobenih astrologov. Namreč ne govorim o biku, o astrološkem znamenju, ko pol bi bila oba dva kandidata enaka. Zame sta ful različna. Sem rekla, eden je klasična zemeljska duša, medtem ko je drugi tipičen predstavnik zvezdne dušne skupine Polaris. Zapišite si, če ste dobili uvid, kateri je Polaris, kateri je Zemlja, ali Nataša ali Anže. Tukaj hočem tudi vaš intuitivni priblisk. Kar vam prvič pade na misel, to napišite. Zdajle hočete testirati sebe. Namreč, tisti, ki hodite na moj online tečaj Ključ do duše, znate delati z dihalom. To nihalo je samo podaljšek mene. Se pravi, je kot svinčnik, kot čopič. Če ti ne znaš risati, ti čopič nič ne pomaga. Če ti ne znaš pisati, ti noben svinčnik ne bo pisal. S tem čudovitim nihalom, pa še druge bom imela na zalogi, tudi za prodajo, zato me spremljajte preko obrazca, ko prejemate moje brezplačne novice. Na moji spletni strani je tak obrazec, tam se upišite
ongarden.si, kliknete in pol tam upišete ime, priimek in e-mail, da boste obveščeni o vseh mojih super dobrih, aktualnih ponudbah. Ne pomaga, da sem zdaj me gledaš pa nič drugega. A ja, mimogrede, dajte tole like na ta video in klikni subscribe, sledi, zato da mi slediš, da ne zamudiš druge videote, ker imam aktualne in pol ne pomaga ga pogledati čez pol leta, ker že se zamudil. Tako mi ljudje pišejo, ja, naredi mi to, daj mi branje, daj mi hiromantiko. Ne, to delam enkrat na leto na sejmu, ne moraš, ker slišal od nekje. Se pravi, sledite mi, da kaj ne zamudite. Zdaj pa, ko govorimo o klasičnem predstavniku zemeljskih dušnih skupin in o klasičnem predstavniku ene izmed zvezdnih dušnih skupin, to predstavlja prvotni dom duše, ki je bila ustvarjena, kreirana, da živi za življenje na tistem planetu. Da smo zvezdne duše, ali pa galaktične duše, tudi zvezdni popotniki, kot so nekatere dušne skupine matričarjev, prišleki tle na Zemlji, da so prinašalci nekih drugih energij, da nam bojo pomagali lahko boljši svet, da pa so tudi njihove slabosti, ali pa jih uporabljajo ali pa ne, se pravi živijo na pozitivnem ali pa tudi na negativnem aspektu svoje božanske dušne matrice. Mogoče je že to malo preveč zakomplicirano za vas, če niste moji tečajniki online ključ do duše, lahko še boste, ne pozabite datumi in razpisi so tudi objavljeni, pošiljam na mail in objavljam na spletni strani ongarden.si in vizijeuspeha.com. Zdajle pa grem oba dva kandidata pogledati, zdaj upam, da ste že uganili, kateri je zemeljska duša. Mimogrede, zemeljske duše motivira vse, kar predstavlja 5 čutil. Hrana, udobje, se pravi lep dom, bogastvo, kakšne prijetne vonjave, vizualna estetika, se pravi, kar slišijo, vohajo, jedo, čutijo, se pravi 5 čutil jih motivira. Slaba stran zemeljskih duš je, da imajo lahko prevelik ego. Ego ima 2 aspekta. En aspekt ega je to, da je del naših preživetvenih nagonov. Brez ega bi bili, kako bi se reklo, nekaj zakompleksani, bi se počutili manj vredne, ampak prevelik ego pa preveč nekaj hoče. Medtem ko zvezdna duša Polaris predstavlja pol, združevanje 2 polov, predstavlja zvezdo Severnico in ta zvezda je kazala pod pomorščakom. Se pravi, ko zvezda Severnica nam predstavlja svetilnik v temi, da se lahko orientiramo. V dušni skupini Polaris najdemo tudi Kevina Costnerja in Pleše z volkovi, ta njegov super znan film, in še enega, John Lennon. John Lennon je zaslovel, mislim, z ogromno pesmimi, ki jih je sam spisal, ampak pesem Imagine, predstavljaj si, imagine all the people living for today, živijo za danes. Predstavljaj si, da ni no religions, v glavnem predstavljaj si, da ni religije ljudje ločujejo. Se pravi, a si musliman, a si katoličan, ja, ti nisi naš, ti nisi to. Predstavljaj si, da ni religij, predstavljaj si, da ni držav, no lands, no religions. Predstavljaj si, da vsi ljudje živijo za danes. Se pravi, zdaj mi je fajn, zdaj te imam rada, zdaj nam je luštno. Se pravi, ne gremo se fajt, kaj je bilo pred 100 leti in kaj bo. Ampak to je treba globoko razumeti. Se pravi, klasično za dušno skupino Polaris je, da združuje, da povezuje. Glejte, John Lennon
je bil poročen z Yoko Ono, se pravi Japonka. To je združevanje, se pravi že kuhna japonska je drugačna od ameriške. Kako sta ona dva živela v skupnem gospodinstvu, kako sta funkcionirala kot mož in žena, očitno dobro, imela ga je zelo rada. In pa je, da sta skupaj napisala to pesem, tudi v enem YouTube videu sem gledala, kako je ona recimo dobesedno bila v transu, ki je on to zapel. Ko je pogledal, je bila še zmeraj v transu. Samo to je pesem, ki jo največ poslušal vseh ljudi na tem planetu, odkar obstaja zapis o pesmi John Lennon. Kateri od teh dveh se vam zdi, da je bolj umetniško nadarjen, kater bi lahko bil ali Nataša ali Anže, kater bi bil zvezdna duša, kater bi bil zemeljska duša. S tem, da so zemeljske duše zelo praktični ljudje. Recimo, ko govorim o uspehih in velikih dosežkih izvorno zemeljske dušne skupine, sem našla Italijanko, ki v porodu je bila Italijanka, ki je bila prva medicinska sestra, ki je ustanovila šolo v Angliji za medicinske sestre. Florence Nightingale, prva medicinska sestra, to je iz dušne skupine Zemlja, pa ne še kdo reče, da so samo zvezdne duše, tiste in sploh in da zemeljske duše niso dovolj duhovne ali pa dobre. Seveda so. Se pravi, prva oseba, ki je ustanovila italijanskega rodu, se pravi Italijanka v Angliji, je ustanovila šolo za medicinske sestre, je bila zemeljska dušna, izvorno zemeljska duša. To pomembno vlogo imajo tudi zemeljske duše, to so neki angeli, to so neki taki predstavniki, ki spremljajo od rojstva do smrti. Še kako je pomemben poklic. In zemeljske duše imajo zelo rade poklice, kjer lahko koristijo, kjer lahko pomagajo, sodelujejo in izboljšajo ta svet. Seveda je tlele tudi ego lahko zelo močen na preizkušnji. Ampak, kar se tiče ega, tako kot sem rekla, tudi naš ego ima svojo pozitivno, kot tudi negativno polariteto, oziroma polarnost, po slovensko povedano. Če človek tako zelo uspe, kot je uspelo mnogim zemeljskim dušam, je to tudi podkrepljeno z motivacijo ega. Ego hoče uspeh, ego hoče rezultate, ego hoče tudi hitro, ne odlašanja, ne cinca marinca, ne sanjaj, ne meditiraj, ampak just do it, naredi. To, kar imaš v glavi, to naredi. Zemeljske duše so praktični ljudje. Imejte vedno v glavi, da je pomembno, koga boste volili. Imamo Natašo in Anžeta, se pravi gospod Natašo Pirc-Musar, ki je poklicno pravnica, tudi v pravu se lahko zelo veliko koristi ljudem, vsakmu poklicu lahko koristiš, vsakmu poklicu lahko škodiš. Se pravi, če si slab kirurg, boš škodil, če si dober kirurg, boš koristil. Se pravi, vsaka vloga ima svoj plus in minus in tle ne gre. Se pravi, ko gledam, ampak tle primerjamo, imamo dva izjemno dobra šolska primera, ker jaz vas bolj učim pogled v dušo, kot pa ego princip. Ego neki vid, nekdo neki reče, ta je boljši, ta je slabši in pol, ok, in slediš in poslušaš temu. Tako da biti objektiven, biti intuitiven pri presoji mora biti tudi podprto z našim razumom. Glejte, intuitivni priblisk od zgoraj mora biti podkrepljen z logičnim dojemanjem. Luna prejema svetlobo od sonca.
ni brez lastne svetlobe. Luna predstavlja v nas emocije, čustva, intuicijo, ženski princip. Še vedno so mi na TV oddaji, kjer sem bila danes, 8. novembra, ko to snemam, se pravi, lahko me gledate na YouTubeu z zamikom, vprašali, če ima potem takem, ker je Luna, Lunin mrk v ženskem, se pravi, ker je Lunin, se pravi, če ima več možnosti, da zmaga Nataša, po moje ne. Se pravi, če mrkne neka emocija, moški in ženske, vsi imamo intuicijo, ampak odvisno od nas volivcev. Se pravi, zdaj, ko smo pri volivcih, glejte, poglejmo skozi zgodovino, kdo je zmagoval. Če vzamemo primer Hitlerja, bil je legalno izvoljen, bil je klasična zemeljska duša Hitler. Ampak za tista časa so zmagovali diktatorji, ker so jih ljudje izvolili. Se pravi, manifestacija množice predstavlja našega voditelja. Z drugimi besedami povedano, kakršen narod, takšen vodja. Da se ne bi kdo pritoževal, da ne bi kdo, sploh pa tisti, ki ne hodijo na volitve, ki prepuščajo voljo drugim, bi rekel, nisem zadovoljen z izbranim kandidatom. Se pravi, nisi zadovoljen s povprečnim ali pa z večino volivcem, zato ker pač lahko nisi oddal svojega glasu, nisi prispeval svojo kapljico k tej veliki posodi, ki rečemo volilni glas. In vsak je ena kapljica. Kakršen narod, takšen vodja. In to ni obratno. Se pravi, kakršen vodja, takšen narod. Ja, seveda, če je slab gospodar, bo tudi slabo šlo gospodarstvo. To je že res. Ampak ljudje zberejo vodja. Tako kot otroci zberemo starše. A so slabi starši, a nisi zadovoljen z njimi? Izbral si jih še prej, ko si se reinkarniral. Tudi jaz nisem bila zadovoljna z mojo mamo. Z očetom malo bolj, sva se bolj štekala. Ampak do konca sem ugotovila, da je bila točno ona najboljša mama, da me je največ naučila, nobena druga. Sicer nobena druga se ni javila, da bi tako zakomplicirano zvezdno dušo, ko sem jaz lahko vzgojila. Malo šale. Vsi smo lahko zakomplicirani za nekoga, ki nas ne vidi, ne prepozna. Vsi smo lahko ogledalo drugih. To vidiš na drugih, kar čutiš sam. Jaz probam oba kandidata približati, to si odčitavam s to mojo anteno, vam, da ne bomo jokali, da ne bo po toči zvoniti prepozno. Namreč negativni pol Slovencev je tudi odlašanje. Odlašanje in bo že kar bo, predajanje, malodušju, to je negativni aspekt, ko boste vse to v moji knjigi prebrali, Kaški zapisi, Mojstrstvo duše, boste videli tole karmo in darmo Slovenije. Tako da res vabljeni s tem, ko kupite moje knjige, no zdaj imam samo eno, drugo je vse razprodano, direktno od mene tudi podpirate mojo dejavnost in zaradi tega lahko živim. Plačam mojstre, računalničarje, tehnike, da mi urejajo tudi te video promocijske oziroma brezplačne vsebine, nalagajo na mojo spletno stran in tako naprej. Ne pozabiti pa na osebno karmično prognozo, ker je število omejeno, se pravi, zmorem lahko samo 200 ljudi. Ne biti 201, ker te ne bom vzela. Zato lahko že zdaj izpolniš obrazec in pošlješ. V glavnem, zdaj ste pa verjetno že uganili, kateri od teh dveh naj bi bil kateri, po opisu zemeljske in zvezdne duše. Se pravi, ko govorimo o Polarisu, je negativni aspekt, da povemo še o tej zvezdni duši, vsi imajo svoj plus in minus, je negativni aspekt tudi ta,
da lahko vztrajajo v situacijah, na katere so preprosto navezani, na katere so preprosto prilepljeni, lahko vztrajajo. Če to se jim zgodi, potem to pomeni, da delujejo ali pa da so skočili na negativni aspekt. To so umetniki. Umetniki, tako kot sta bila Lennon in njegova žena Yoko Ono, ki sta se tudi spoznala na eni umetniški šoli, gimnaziji ali karkoli je že bilo. In če pogledate, katero od teh dveh bi vam bil bliže umetnik, katerega od teh dveh bolj motivira varnost. Se pravi, za zemeljske duše je značilno, da jih zelo motivira občutek varnosti. Varnost jim daje razkošna hiša, varnost jim dajejo prijatelji, vplivni prijatelji, varnost jim daje, kaj pa vem, zaloge, nemogoče veliko zalog vseh dobrin. Napišite pod komentar, kateri mislite, da je zemeljska, kateri zvezdna duša, oziroma kateri naj bi bil duša Polaris od teh dveh. Če še vedno niste uganili, se pravi, oba dva imata svoje pluse in svoje minuse, ki jih pa lahko manifestirate v življenju ali pa tudi ne. Jaz za enega od teh dveh ne trdim, da ga, tako kot je značilno za Polaris, da zdrži v neki stranki, da je tam samo zaradi občutka prilepljenosti, se pravi neka navezanost. Ne, mislim, da sta oba dva neodvisna kandidata, seveda podpirajo določeni simpatizeri, neke stranke z ozadja, tako enega kot drugega. Poglejmo na hitro, koliko sta uspela oba dva zbrati podpisov od prostovoljnih, se pravi ljudi, kjer od teh dveh se vam zdi povezovalen, kater od teh dveh, namreč Polaris je tisti, ki nam kaže luč, nam kaže, to je zvezda Severnica, orientacijo, kje smo, kaj rabimo. Kateri od teh dveh je zemeljska in zvezdna duša, to je prvo vprašanje. Kateri od teh dveh bi bil boljši, da združi vse Slovence, se pravi, da se nehamo že enkrat prerekati, kdo ima prav in kdo nima prav, da nam razsvetli pamet, da se nečemu moramo odpovedati, neki preteklosti, da moramo živeti living for today, tako poje Lennon. Ne za prazgodovino, ne za, ampak moramo se rešiti diktatorjev. Še nekaj ne vam povem, Hitler, koliko sem že začela, je bil legalno izvoljen vodja. Zvolilo ga je ljudstvo. Kakšen je bil? Hiter, prodoren, obljubuje vse, hitre rešitve, ekstremno rast in da bo uničil sovražnike. Sovražniki so bili takrat Židje. Židje so trgovali z zlatom, z diamantom, imeli so svoje banke in imeli so svoje trgovske poti po celem svetu in tega ni prenesel. Zdaj, na začetku je imel zelo dobre taktike, ampak potem, kasneje, se je izkazal kot človek, ki ni človek. Se pravi, nehuman, nesrčen, z glavo skozi zid za dosego cilja. To je tudi značilno za zemeljske duše, za 2 metra zemlje bo enega, ne vem kaj je obesil, obsodil, ni strpnosti, ni potrpežljivosti, ni povezovalnosti, ni dialoga. V glavnem je samo ego, princip, zmagaj, pejdi na vse ali nič, če je treba čez trupla. To je najbolj negativni aspekt zemeljskih duš. Najbolj negativni aspekt zvezdne duše Polaris, med katero je eden izmed naših kandidatov, pa je navezanost oziroma prilepljenost, da vztraja recimo nekje, ker ni dobro ne za njega, ne za njegovo prihodnost.
Tako da jaz mislim, da ste do zdaj že uganili, napišite pod komentar, jaz mislim, da je tale in tale in da bi bil za Slovenijo boljši tale. Ali pa jaz mislim, da je tale in da bi bil za vodenje nas, ljudi, boljši ali zemeljski ali zvezdni tip našega voditelja. Mimogrede, astrologija mi ni dala resničnega uvida v to, da bi spoznala duše. Nisem mogla najti nobenega, medtem ko z branjem v akaške zapise najdem tudi negativne duše. Mimogrede, nihče od teh dveh kandidatov ni negativna duša, oba dva sta pozitivne duše. Oba dva sta pozitivne duše. To naj vam povem, sicer negativne duše se ne vidi takoj, res ne. To moraš zelo globoko pogledati, da to vidiš. In jaz upam, da bo tale za zdajle imate še eno nalogo. Jaz vam bom vse to povedala. Jaz vam bom vse to povedala v naši zaprti skupini, v webinarju, kjer se samo mi pogovarjamo med sabo. Jaz vam bom vse to, zdaj ste pa važni vi, da vam lunin mrk odnese vse to, kar je negativni aspekt astrološkega znamenja bika. Če je to trma, če je to prenajedanje, če je to uporništvo za brez veze, če je to pohlep, če je to ego, močen ego, jaz imam prav, noben drug nima prav. Če je to želja po tem, da bi imel da bi imel še več, nikoli dost, nikoli konca materialnih dobrin, to naj mrk odnese meni, tebi in voditelju, ki bi Slovenijo popeljal navzdol s temi negativnimi poli, ki jih astrološko znamenje bika predstavlja. To se zapomnite. Pozitivni pol je umetnost astrološkega znamenja bika. To so frizerke, to so glasbeniki, to so dosti teh mojih make-up mojstrc, vizažistk v astrološkem znamenju bika. Ampak ne zato, ker bi bile zemeljske duše, zato, ker imajo pozitiven aspekt Venere. Se pravi, zmerom je neki plus in minus. Ampak oba dva, ponavljam, sta z mojega stališča karmične diagnostičarke, se pravi, ne gledam skozi astrologijo, čeprav mi je zanimivo, so mi zanimivi tudi zvezdna dogajanja, mrki, sploh pa taki, ki jih čakamo do leta 2025. V krvavi luni, to pomeni, da je rdeča obsjana, kot je danes, oziroma če gledate ta posnetek, bo imela vpliv še več časa, zato vas bo čakala že jutri, takoj danes, ko se odločite, da me podprete. Zdaj pa nimam z mojo novo knjigo, Akaški zapisi, Mojstrstvo duše. V meditacijski sobi Mojstrstvo duše z naslovom, tam vas dodamo brezplačno, samo še par dni bo brezplačno, potem ne bo več, potem moramo zoprati to pipco. Ne moram se razdajati, pa me bojo vsi požarli, jaz moram delati za moje otroke. Pomembno je, da pri vas mrkne to, kar predstavlja najslabši pomen v najbolj negativnem primeru, da odide, naj si bo navezanost, naj si bo posesivnost, naj si bo egoizem, se pravi velik ego, vse, kar predstavlja luna v biku. To ni sonce v biku, to je luna v biku, mrk današnji dan. In ta mrk bo imel vpliv tako močen, da ga bomo čutili še naprej in tudi vodja bo, in na tak dogodek bomo čakali, ponavljam, do leta 2025, ko se Sloveniji kažejo res drastične spremembe. Upam, da ne bomo prej bankrotirali, propadli, preden nam bo žarnica zasvetla in bomo rekli, zdaj pa narod, prebudi se, pa pejte na pozitiven aspekt. Ne odlašaj, se pravi, ena negativna lastnost Slovencev je odlašanje, pesimizem, utopičen način mišljenja, saj bo dobro, saj mislim, da je ta moja intuicija. Se pravi, zdajle vas testiram na intuiciji še enkrat in napišite odgovor, da vidim, kateri od teh dveh bi bil boljši vodja, ali zemeljska ali zvezdna duša in za katerega mislite,
da je zemeljska ali pa zvezdna duša. Kmalu spet z vami, subskrbite se, da ne zamudite katerega pomembnega dogodka, ki vam ga častim.